Potem, ko je španski trener Ramos leta 2009 izgubil na domačem igrišču proti Manchester Unitedu, so vodenje zaupali domačinu, nekdanjemu vratarju, ki je svoj ognjeni krst doživel na Old Traffordu. And he was extremely emotional. CSKA je sredi Anglije vodil z 2-0, šele ob koncu tekme so rdeči vragi izenačili. Drugi gol je padel po nesrečnem posredovanju ruske obrambe. Od leta 2009 je CSKA dvakrat popeljal v Ligo prvakov, v pretekli sezoni pa je v ruski ligi osvojil državni in pokalni naslov. 15 matchov v Ligi šampionov, titul.